Cirkev svetega Justa in Valentina v Gojačah. Nocoj bomo spremljali prenos evharistične daritve iz podružnične cerkve svetega Justa in Valentina v Gojačah. Naselje spada po letu 1856 spet v črniško župnijo, ki ima poleg župnijske cerkve svetega Vida še dve podružnici, svetega Kozma in Damjana v Malušah ter svetega Janeza in Pavla na Ravnah. Gojače pod svetim Pavlom so zelo staro naselje. Njihovi začetki segajo, sodeč po arheoloških najdbah, v železno dobo. Preseljevanja ljudstev in dori Madžarov so razredčili število staroselcev in pripravili prostor novim priseljencem, ki so se od predhodnikov narodnostno in kulturno precej razlikovali. Med njimi je bilo veliko pastirjev in črednikov, odtod tudi ime Gonjači Gojače. Po razpadu Rimskega cesarstva sta se v Vipavski dolini oblikovali dve krščanski središči, Ozeljansko in Skrilsko. Mejo med njima je določala Ordaona, današnji sveti Pavel. Po letu 1001, še bolj pa po letu 1200, ko so Črniče prišle pod rožaški samostan, sta se vasi Gojače in Selo pridružili Vipavski prašupniji ter prišli po letu 1339 cerkveno upravno in pastoralno v novo kamensko župnijo. Po dobrih 450 letih so se Gojače vrnile pod zvon svetega Vida v Črničah, Selo pa se je pridružilo novi župniji svete Ane v Batujah. Gojače se ponašajo z lepim, imenitno členenim vaškim jedrom in trgi, cerkev svetega Justa in Valentina pa ne mara z najstarejšo stavbo v srednji Vipavski dolini. V mislih imam prezbiterij, ki je po prizadevanju gospoda Aleksandra Lestana odstrl podobo nekdanje cerkve z lepo šivanimi gotskimi vogali in okensko lino. V tej osnovi je bila leta 1769 po prizadevanjih kamenskega dekana Antona Jožefa Lokarja prizidana cerkvena ladja s preslico na tri line. Leta 1895 na pobudo črniškega dekana Antona Cibiča pa še samostoječ štiriločni oglejski zvonik. Veliki stebreni oltar iz leta 1808 je menda prišel Gojače iz romarske cerkve v Logu pri Vipavi. Opremljen je s slikama Jezusovega čaščenja z Jakobom starejšim, Terezijo Avilsko in Rokom, v atiki na vrhu oltarja pa z imenitno podobo Boga Očeta. Glavno je znabiti prineslo Gojače iz kakšnega karmeličanskega samostana, za drugo nimamo podatkov. Oba kraj slavoločne stene stojita na konzolah kipa srca Marijinega in srca Jezusovega, prvi na desni, drugi na levi strani. Poleg glavnega se Gojaška cerkev ponaša še z dvema stranskima oltarjema v maniri ploskih poznorenesančnih zlatih oltarjev furlanskega tipa. Nišo južnega oltarja krasi leseni kip svetega Blaža, nišo severnega pa kip svetega Janeza Evangelista. Nad levim stranskim oltarjem je omembe vredna še oljna slika svetega Florijana in Blaža, preslikana v 18. stoletju. Gojaško svetišče je lepo ohranjena in skrbno vzdrževana podružnična cerkev črniške župnije s številnimi drobnimi, a lepimi dragotinami, ki dvigajo duha in vabijo k molitvi, od kamnitih kropilnikov ob vhodu do vrste lesenih kipov svetnikov in angelov.